Kaj je London? Znameniti rdeči dvonadstropni avtobusi, parlament z Big Benom, prostorni taksiji in taksisti, ki morajo poznati najkrajšo pot do cilja. Množice ljudi, ki vsak dan uporabljajo javni prevoz, saj so glavne cestne povezave vedno polne avtomobilov. Rdeče telefonske govorilnice. Kmalu, že prihodnje leto pa postaja London mesto športnikov. Manj kot 500 dni nas namreč loči do poletnih olimpijskih iger, ki bodo leta 2012 potekale v angleški prestolnici. Gradnja olimpijske vasi je sicer v polnem teku, a še zdaleč ni zaključena. Prireditelji olimpijskih iger so 15. marca, natanko 500 dni pred začetkom iger, pričeli s prodajo vstopnic preko interneta, prodajajo pa jih po loterijskem sistemu. Interesenti lahko izbirajo med 6,6 milijona vstopnicami za 26 športnih panog. Cene pa se gibljajo med 23 in 2300 evri. Za državljane Velike Britanije ter določene evropske države, med katerimi je tudi Slovenija, je na voljo spletna stran www.tickets.london2012.com. Zahtevek za nakup vstopnic pa je treba oddati do 26. aprila 2011. Po poročanju Financial Times so hotelirji že dvignili cene. Za sobo v hotelu, ki običajno zaračuna 230 evrov na noč, bo v času olimpijskih iger 2012 potrebno odšteti kar 1150 evrov. Ker pa imajo Britanci trenutno druge težave, kot so naraščajoča inflacija ter brezposelnost, povrh vsega se kmalu poroči tudi kraljevi par princ William in Kate Middleton, pretiranega navdušenja za igre ni čutiti. Pred časom smo bili tudi sami v Londonu, kjer smo si ogledali napredek pri gradnji objektov, ki se nahajajo v neposredni bližini že zgrajenega mednarodnega konvencijskega centra, ki bo gostil 7 olimpijskih disciplin. Poleg centra se nahaja tudi londonsko letališče City, urejen pa je tudi prevoz z ladjico po reki Temzi. Pot od slavnega London Eya, v bližini katerega stoji tudi parlament, do omenjenega centra traja predvsem zaradi vijuganja Temze dobro uro in pol, vendar pa obiskovalcev nudi veliko več kot vožnja s taksijem po mestu, ki vas o povečanjem prometu prav tako ne bo na cilj pripeljal prej kot v dobri uri. Z ladjico pa se boste tako zapeljali pod znamenitim Tower Bridgem, mimo razstavljene vojaške ladje, okrog finančnega območja, ki ga zaznamujejo visoki stekleni nebotičniki, zadnja na vaši poti pa bo znamenita arena O2, bela kupola, na kateri se je v enem izmed svojih filmov James Bond poškodoval ramo.